pa dovolj igre in plesa. Pa bi še plesala, prijetno je bilo. Ves dan sem tičala pod brinovim grmom. Saj se boš razgibala, ko bomo šle na delo. Da, danes je tako mirna in prijetna noč. Metuljčki in čebelice že spijo. Ptički tudi, vse počiva. Rožice po vrtovih in travnikih pa nas čakajo, saj smo jim včeraj obljubile, da jim tudi nocoj pridemo svetit. Potem pa vsaka na svoje mesto. Hitimo, svetimo! Hitimo, svetimo! Joj, kje pa je kresniček? Kresniček! Hoj, kresniček! Nič se ne oglasi! Kresniček, kresniček! Sestrice, kar pustimo ga, nagajivec se že kje potepa in nagaja. In trudne čebelice, ki zdaj počivajo, budi iz spanja. Poreden je res ta kresniček, kar pustimo ga in odletimo brez njega. Odletimo, odletimo, hitimo, svetimo! Glej jih, pa so res odletele brez mene. Nič za to, bom šel pa sam. Lučke, svetle lučke, nikomu jaz ne prepustim.
več ne divjajo krog cvetlic. Au, au! Oj, oj! Kaj se je zgodilo? Lučka! Moja lučka! Kje je? Kaj je z lučko? Lučka! Moja lučka! Nimam je več! Izgubil sem jo! Kresniček je izgubil svojo lučko! Joj, ubogi kresniček! Kaj bo pa zdaj? Kaj bo? Nič več ne bo kresniček, ampak navadna rjava muha. Uboga rjava muha! Uboga rjava muha! Moja lučka! Zakaj si tako žalosten? Lučke nimam! Lučke nimaš? Kako? Komu si je pa posodil? Kaj posodil? Nisem je posodil! Izgubil sem jo! Izgubil? Lučko si izgubil? Ej! Kje? Kako? In kdaj? Ne vem! Menda tu nekje! Ali pa pri Mravljinskem gradu. Grem pogledat. Lep pojdi. Nasvidenje, kresniček. Nasvidenje. Dober večer, mak. Dober večer, Roža. Ampak za vse ta večer ni dober. Kaj? Kako? Ne razumem. Naš kresniček, nagajivček, je izgubil lučko. Ha? Kresniček je lučko izgubil. Sestrice, halo! Sestrice, pridite hitro sem. Kaj nas kličeš in tako kričiš? Kaj se je zgodilo? Novico imam za vas. Veselo novico. Kakšno? Povej. Nocoj bomo lahko sladko spale. Sladko spale? Sladko spale. Na kresnička si pa pozabila? Ej, kresnička ni več. Ni ga več. Kaj se je zgodilo? Zdaj ni več kresniček, ampak navadna rjava muha. Glejte ga. To je kresniček, tale rjava muha. Da, to je kresniček. Brez lučka je. Lučko je izgubil. Oh, kresniček pa brez lučke. Kakšen kresniček neki. Ti boga rjava muha. Rjava muha, rjava muha, rjava muha. Ga lepo poprosim, da mi ublaži ga.
njega povprašam. Ljubisla, lepo te prosim, svojo čašo zazri, svojo lučko sem izgubil, morda v njej na dnu leži, svojo lučko sem izgubil, morda v njej. Prej si mi nagajal, svetil si mi v lice, spomet si mi kradel, zdaj pa milost prosiš, vidi, da smo mi cvetlice boljega srca od vas. In na kljub krivicam tvojim svoja bom pa gledal čas. Morda ima on mojo lučko. Ljubi polž, lepo te prosim, svojo hišo daj poglej, svojo lučko sem izgubil, morda svedi z njo si v njej, svojo grad, pogledaš grem,
Sanjal sem, da sem jo našel, da sem našel svojo lučko, svojo zlato lučko. Oh, da bi jo zares dobil, tako pa so bile le sanje. In z vilami sem plesal. Dobro vem, da je grela zlata lučka z mojega čela. In zdaj je ni. Bile so le sanje, sanje. Oh, moja lučka, kje jo bom našel? Kako sem bil presrečen, zdaj pa me vsi zasmehujejo. Vsi me podijo, ker sem le rjava muha. Ne, ne,
Samo da dobim lučko nazaj, pa bom spet priden. Prav priden, kresniček. Nič ne bom razgrajal, nikomor ne bom nagajal. Grem, morda pa mi dobra mravlja sporoči novico, da so v njihovem gradu le našle mojo lučko. Tu je mravlinski grad in vrata se že odpirajo. Dober večer, ljuba mravlja, ali ste našle mojo lučko? Naša dobra je kraljica, preiskala vse dvorane, so graščina in sobone, ali lučke nismo našle. Kje naj zdaj še iščem lučko, kje naj prašam še za njo? Prašal mrtvo bom, ko pribo, bezek sovo nastavko. Divjo mačka in grmovje, sonce, luno, zvezdice, če vedu za mojo lučko, da mi ublaži gorje. Glej tu zvezdo, njo bom prosil, milna zvezda, me zvezdjenje, svojo lučko sem izgubil, daj mi ti svetlo benove, ljubil te bom veko maj, daj mi ti. Sonce, njega prosim, ljubo sonce.
vidim, da si se dovolj pokesa. Vračam ti tvojo svetlo. Kresniček sem spet dobil lučko.